In bi prišli takoj na ta primer iz prakse. Gre za eno lepo sodelovanje Društva arhitektov Ljubljana in Slovenske univerze za tretje življenjsko obdobje. Gospa Meta Kutin, arhitektka, doktorska študentka, prav tako članica Slovenske univerze za tretje življenjsko obdobje. Izvolite. Hvala lepa. Lep pozdrav vsem. Jaz bom kar delila svoj ekran zdaj. Redu. Takole. Lepo pozdravljeni. Jaz bi vam rada predstavila en primer prakse, primer raziskovalnega učenja, kakršnega smo razvili tekom že skoraj 10 let z našo študijsko skupino arhitekture na Univerzi za tretje življenjsko obdobje v Ljubljani. Na kratko bi se sprehodila najprej skozi to, kako je študijska skupina nastala. Potem bi predstavila ta primer mesto 65 plus, staranje med umikom in urbanostjo, kakor se je razstava, ki je bila končen produkt, imenovala, in pa na koncu še 8 minut dolg kratek film, ki je nastal v okviru te razstave za sodelovanjem Društva arhitektov Ljubljane in pa Slovenske univerze za tretje življenjsko obdobje. Torej, naša študijska skupina se je oblikovala leta 2012 predvsem kot skupina za transmisijo znanja in za diskusijo o arhitekturi in urbanizmu. Zakaj? Želeli smo raziskovati neke splošne zakonitosti z področja grajenega okolja, arhitekture, urbanizma. Želeli smo razumeti spremembe, ki se dogajajo v tem prostoru, in pa seveda tudi razviti zmožnost refleksije in pa nekega kritičnega odnosa do rešitev, ki smo jim bili dnevno priča, in spremembam v mestnem prostoru. Naš peskovnik je bila predvsem Ljubljana v začetku. To je mesto, ki so ga naši študentje, Ljubljančani, izkustveno že zelo dobro poznali. Se je pa program v teh skoraj 10 letih spreminjal in razvijal, z njim pa tudi naš način dela in pa dosežki naše študijske skupine. Če pogledate levo sliko, to skupinsko, tako imenovano gasilsko sliko, spominjamo na skupino turistov. In če pogledam nazaj, je dejansko v začetku pri našem delu šlo bolj za neke vrste izobraževalni turizem, bi lahko rekla. Spoznavali smo Ljubljano, njeno zgodovino, sloge, ki se pojavljajo v arhitekturi in urbanizmu Ljubljane. Potem pa se je iz tega razvilo počasi izobraževanje v okolju. Naši udeleženci so postali dejansko aktivni v prostoru, v katerem živijo, aktivni v vzporednih projektih, ki so spremljali naša študijska srečanja, in zares so postali vključeni v prostor mesta. Bi poudarila pri tem, da dejansko izobraževanja ni brez vsebine in razvoja skupine ni brez vsebine. Vsebina je bila tista, ki nas je posameznike povezala v skupino in v skupnost. In skozi to smo prešli počasi do projektnega dela in do tega, da je rekla Mira, ena od naših študent, da se pravzaprav ne izobražuje, ampak raziskuje. Tako da ta proces se je nekje, ko gledam nazaj, začel s prvim projektom, katerega smo se kot skupina udeležili. To je bil projekt Z menoj po mojem mestu oziroma Personal Town Tours. Gre za 2-leten evropski projekt, skozi katerega smo se dejansko začeli razvijati. In
Presenetilo nas je, da vnaprej takrat nismo vedeli sploh, kakšen bo rezultat projekta. Iz rednega šolanja smo bili navajeni, da so rezultati projekta znani, da samo sledimo poti, ki je začrtana in bomo rezultat nekako dosegli in ga odkljukali. Tukaj pa rezultat ni bil znan in na koncu nas je vse presenetil. V skupini smo odkrili talente, od fotografskega talenta do nekega talenta za oblikovanje spletnih vsebin, do talenta izrednega pri eni študentki za pripovedovanje zgodb in luščenje bistva v zgodbah. In zato so bili rezultati res, so presegali neke omejitve projekta. Izdali smo tiskan arhitekturni vodnik, za katerega se je zanimala celo Mladinska knjiga. Naši študentje pa so postali dejansko izurjeni v vodenih po mestih po Ljubljani in še danes različne udeležence konferenc, ki pridajo na Slovensko univerzo v Ljubljano, vodijo po mestu v različnih evropskih jezikih. Mi smo znanje, ne samo, da smo ga črpali iz lokalnega okolja, ampak smo ga potem tudi vračali v okolje z raznimi predstavitvami projekta in našega arhitekturnega vodnika, tako da na Urbanističnem inštitutu, na radiju, na televiziji. Tako da tukaj se je začelo. Omenila bi zelo na kratko samo še naslednji projekt, ki je temu sledil, zato ker raziskovanje ustvarja raziskovanje. In naslednji projekt se mi zdi pomemben zaradi tega, ker je ideja zanj izvirala iz naše študijske skupine. Če nam je bil projekt z menoj po mojem mestu dan od zunaj prinešen, smo tega sedaj sami razvili. Gre za raziskovanje uličnih poimenovanj, gre za to, da smo raziskovali, zanimalo nas je, kako se v prostoru odslikava neenakost. V Ljubljani imamo samo 3% ulic poimenovanih po ženskah. Tako da v temu projektu smo pravzaprav naredili korak naprej in govorili tudi mogoče še malo širše o prostoru mesta. Projekt je imel lepe odzive. Uspelo nam je celo, da je občina ulico, ki je bila narobe poimenovala kot Kumarjeva, kot moški, popravili v Kumarjeve ulice. Zdaj, rodil se je učinek Snežne kepe in novi projekti so se rojevali, idej študentov je bilo res veliko in vsem tem projektom, ki so v naslednjih letih sledili, je skupno to, da vsi na nek način omogočajo vstopanje naših študentov v javnost, hkrati pa so to povezovalni projekti, ali medgeneracijsko povezovalni, ali povezovalni, da se je naša študijska skupina povezovala z drugimi študijskimi skupinami, naprimer za skupino keramike, s katerimi smo imeli potem skupaj razstavo na Šentviški gimnaziji. In vse to se je na koncu, ta kepa se je odvrtela do zadnjega projekta. Gre za projekt Mesto 65+, staranje med umikom in urbanostjo, ki se je zaključil letos in gre za sodelovanje med Društvom arhitektov Ljubljana in pa našo Slovensko univerzo za tretje življenjsko obdobje. Društvo arhitektov vsako leto organizira razstavo, skupen naslov je Vizije so, in vsako leto z neko temo opozorijo na perečo tematiko v Ljubljani. Letos so povabili mene, vedeli so, s čim se ukvarjam, da sem mentorica na univerzi in skupaj z svojimi študenti sem zasnovala projekt raziskave Poljanske ceste. V projektu je sodelovalo aktivno 21 naših študentov, starih povprečno 72 let. Vsi materiali, ki so nastali v projektu, fotografije, tudi stare arhivske fotografije, so delo ali pa iz zbirke katerega od študentov. Zdaj, kaj je sprožilo projekt? Dobesedno pred našim pragom, pred našimi nogami so nam razkopali Poljansko cesto. Naši študentje so imeli že izkustveno znanje o tej ulici, vedeli smo, da bo
prišla tudi nova izkušnja po prenovi in zanimalo nas je, kaj lahko iz tega potegnemo. Kaj lahko potegnemo iz sprememb, ki se bojo v prostoru zgodile. In kaj lahko spoznamo novega o prostoru, pa tudi o sebi. Namen projekta je bil opozoriti na pravočasno vključevanje in potrebo po pravočasnem vključevanju starejših na vse stopnje arhitekturnega načrtovanja. Želeli smo razbijati stereotipe o nemočnostih starejših in pa spodbuditi razumevanje starosti in staranja na potrebo po stiku s starejšimi. Arhitekti, ki ponavadi projektirajo javne prostore v mestu, še nimajo izkušnje starosti. In samo iz knjig in pravilnikov ni dovolj črpati znanje. Treba je tudi stopiti v stik z življenjem starejših. Hkrati pa je bil namen projekta tudi vstopanje starejših v javnost in pa krepitev identitete, lastne vrednosti starejših. Skupaj z študenti v skupini smo se v projektu vprašali, kakšen najavni prostor bo, da bo njim prijazen, da jih ne bo izključeval in kakšna so ta razmerja, ki se pletajo med javnim prostorom in med njegovimi starejšimi uporabniki. In tudi, kako se lahko oni umaknejo iz prostora, pa na nek način vseeno ostanejo vključeni vanj in iz česa se stoji njihova urbanost. Na sliki je nekaj značilnih izjav iz projekta, ki kaže na to, recimo Ivica pravi, da mesto doživlja zelo različno, glede na to, kakšno vlogo ima takrat, ko pride v mesto, ali je babica, študentka, ali je vodnica. Potem Andrej je večkrat opozoril na to, kako pomembno je, da je ta urbanost, da je meščanje še vedno v njem, kljub temu, da se je med epidemijo izselil ven na podeželje. Ampak ostaja meščan in rad pride v Ljubljano, se zapelje po mestu, preveri, kaj se z mestom dogaja. In tako naprej. Zdaj, rada bi šla na kratko samo skozi korake projekta, zaradi tega, ker so se skozi leta našega skupnega dela prav te koraki izpilili in izkazali kot uspešne pri delu. Kako je projekt torej potekal? V prvem koraku smo prosili naše udeležence, ki so že imeli neko izkustveno znanje o prostoru in prostor redno uporabljajo, smo jih zaprosili, da nekako popišejo svoje osebne spomine na ta obravnavan predel Poljan z okolico in potem smo iz teh njihovih spominov izluščili vrednote, skupne vrednote povezane z tem prostorom. Na to smo jih zaprosili, da bi bolj analitično analizirali svojo pot v šolo. In pri tem so že uporabljali svoje predhodno strukturirano poznavanje tematik, tisto znanje, ki so ga že prej tekom let pridobivali v naši študijski skupini. Vzporedno s tem so udeleženci v projektu tudi črpali razne podatke iz primarnih, sekundarnih virov, iz knjig, se pogovarjali tudi z drugimi ljudmi, ki uporabljajo Poljansko z okolico in tako naprej. Raziskovali so predel tako njegovo preteklost kot sedanjost, načrtovali smo skupaj, kakšna bi lahko bila prihodnost in se o tem pogovarjali. Zato, ker urbanost starejših se stoji iz, se pravi, odnosa do prostora, v katerem so, iz odnosa do ljudi v tem prostoru in pa tudi iz preteklosti tega prostora in pa iz lastne preteklosti v tem prostoru. Torej, sledil je korak, ko smo skupaj, ker je bila epidemija covida seveda na vrhuncu, projekt je potekal letos v prvi polovici leta, smo se na terenu lahko srečavali samo v manjših skupinah, pa vendarle smo se po Poljanski večkrat sprehodili in nekako komentirali posamezne prostorske situacije, jih komentirali, o njih diskutirali in potem zapisali neka splošna, bom rekla, skupna opažanja. In ta opažanja so namenjena tako strokovnjakom z področja prostora in odločevalcev o tem prostoru, hkrati pa so te zaključki, naša spoznanja v bistvu študentom
prinesla zavedanje o lastnem mestu in pa odprla nova vprašanja za nadaljnja raziskovanja in odkrivanja, ki še sledijo. Rezultati projekta Naša spoznanja smo prelili v različne medije, razne radijske oddaje, članke, intervjuje, filme. Nedolgo nazaj, 3 tedne nazaj, smo posneli z RTV-jem tudi polurno oddajo Podoba podobe o starosti in prostoru. Tako da in te vse pridobljene informacije, znanja, spoznanja nenehno naprej vključujemo v nove projekte. Zdaj, kot rezultat sta nastali 2 razstavi v oktobru in novembru. In sicer prva razstava je bila nekakšna predrazstava na Kongresnem trgu, ki je zares dobesedno, kot boste videli, postavila starejše v središče mestnega življenja. Druga razstava je pa bila razstava v galeriji Kresija na Stritarjevi ulici v Ljubljani, v mestni galeriji. Na tej razstavi pa smo potem podrobneje pojasnili ozadje projekta, naš način dela in pa rezultate. Pokazala bi vam nekaj fotografij. To je razstava na Kongresnem trgu, kjer, kot vidite, razstava ni značilna razstava Društva arhitektov Ljubljane in mene osebno je nekoliko skrbelo, kako bodo arhitekti sprejeli razstavo, kjer ni zemljevidov, načrtov, analiz, česar so arhitekti bili vajeni tudi na prejšnjih tistih vsakoletnih razstavah, vizije so. Tokrat smo v središče postavili naše študente ali pa sploh starejše nasploh, njihove portrete in pa izjave o mestu, o njihovem doživljanju mesta. Vsako izjavo sem potem opremila spodaj z nekim problemskim ozadjem, ki ga lahko v izjavi razberemo. Na otvoritvi ena od študentk, Mira, ki pravi na svojem plakatu, če lahko tako rečem, da je del življenja v centru mesta tudi hrup, ampak hrup je tudi življenje, pravi Mira. In ta izjava kaže na potrebo po vključenosti starejših, na to, da so del dogajanja, da so aktivni, da vstopijo v javni prostor, ampak ni nujno. Moramo jim pa omogočiti tudi to, da so opazovalci življenja, da so nekje nekoliko ob strani, pa še zdaj vključeni, da opazujejo, da razmišljajo, da lahko poslušajo. Eni boljših opazovalcev, po moji izkušnji, so prav starejši. Ena fotografija še z naše otvoritve. Sledila je razstava v galeriji Kresija, kjer smo podrobneje razlagali o tem, kako je projekt nastajal, kako so se oblikovale naše misli o Ljubljani, o javnem prostoru mesta in pa tistih 10 zaključkov, posplošitev smo umestili na izložbo same galerije, zato da so res dostopni vsem, tudi tistim, ki ne stopijo v galerijo. In te posplošitve govorijo o tem, da je potrebno mesto spreminjati počasi, da je pomembno, da ljudje razumejo spremembe, ki se dogajajo v prostoru mesta, ki je skupen prostor. In te posplošitve so namenoma zapisane zelo splošno, zato ker želimo, da so prenosljive v različna merila prostora. Seveda so pa za vsako od teh posplošitev tudi zelo konkretne dileme, ki smo jih zaznali v prostoru Ljubljane, na konkretni ulici, trgu v Ljubljani. Na otvoritvi razstave smo predvajali tudi naš kratek film, ki vam ga bomo tudi predvajali, v katerem študenti študijske skupine razmišljajo o svojem mestu. Ob razstavi je nastal tudi katalog in pa spletna stran vizijeso16.com, ki bo 2 leti dostopna
na spletu. In kar se mi zdi pomembno je to, da je razstava postala tudi izhodišče za to študijsko leto, za letošnja srečanja za študenti, ko bomo naprej razvijali vprašanje javnega prostora in nas v javnem prostoru. Kar pa meni tudi osebno zelo veliko pomeni, so pa v bistvu te odnosi, ki se tekom projekta tkejo, skupaj z skupnim delom, z skupaj pridobljenim znanjem in z novimi spoznanji. Zato, ker zaradi tega študenti ponovno prihajajo, zaradi tega se družimo in to je najboljši obet za prihajajoče še projekte, ki nas še čakajo in se jih veselimo. Takole, zdaj bi pa pogledali še kratek film. Preselila sem se nazaj v naravo med drevesa, ki sem jih zelo pogrešala, ko sem nekaj časa živela visoko v stolpnici. Živim v trnovskih blokih. Skozi okno vidim vrh Šmarne gore, zelene hribe, zvečer vidim lučke nad Tivolijem. Stanujem v stari meščanski hiši, v stavbi brez dvigala v prvem nadstropju. Srečujemo se z ljudmi na stopnicah, kar je velik plus. Naš blok je obdan z visokimi drevesi, ki segajo višje od slemena. Sostanovalci ulice skupaj je urejamo, istočasno pa imamo tudi zelenico, na katero imamo tudi skupen prostor za druženje. Živim v Mostah, do 10. leta sem pa živela na Poljanah. Danes sem sicer še vezana na Poljane, ampak zelene skoraj niso več. In sem se odločila po tehtnem premisleku, da se preselim v oskrbovano stanovanje. Kot otrok sem živel v mestu. V času pandemije sem se preselil pa na podeželje. Po duši sem še vedno meščan in še vedno Ljubljančan in še vedno moram videti stalno, oziroma spremljati vse, kar se v Ljubljani dogaja. Torej, meni je zelo pomembno, da imam v kraju, kjer živim, tako možen stik z naravo, kot tudi stik z urbanim delom mesta. Najbolj pomemben se mi zdi ambient stare Ljubljane z Ljubljanico. Če živiš v centru mesta, potem moraš hrup vzeti v zakup. Ampak hrup je tudi življenje. Moj hrup je gledališče Glej, koncert v Križankah, glasba, ki prihaja iz baletne šole. Najpomembnejše je sicer zelo banalno, vendar je infrastruktura, ki ti je na voljo. In svoj socialni krog. Odvisno od vloge, ki jo tisti dan imam. Ali sem babica, ali sem študentka, ali pa vodička po mestu. In tudi dostop do javnega potniškega prometa, ki me pripelje v center mesta brez velikih problemov. Zelo si pa želim, da bi nekega dne vozil čoln po Ljubljanici, redna proga, mogoče bom celo doživela. Moje prule imajo identiteto, ampak zadnje čase se pa pospešeno gradijo predimenzionirane stavbe. Jaz imam rada spremembe, predvsem spremembe na dobro. Vse spremembe morajo biti v funkciji nadgradnje obstoječega in dodati neko novo vrednost. Leta in leta smo si želeli, da bi avtobusi ne bili v centru. To je velika pridobitev za Ljubljano. Predvsem imam rada, da stare stvari dograjujejo, jih oplemenitijo, ne pa rušijo. V večini primerov se mi zdi, da mestne oblasti ljubljanske kar dobro lovijo kompromis med novim in starim. Lepo je tudi, da ceni in spoštuje svoje velike arhitekte, ki so ustvarjali v prejšnjem stoletju. Morda bi bil pa že čas, da bi se lotile kakšne velike, moderne arhitekture. Nasilne in malomarne spremembe v mestu so kot demenca.
Uničujejo kolektivni spomin mesta in identiteto mesta. Po neki daljši odsotnosti, recimo dopustu ali pa kaj drugega, sem vedno čutil potrebo, da se na hitro sprehodam ali pa prepeljem po mestu, da vidim, kaj se je zgodilo, da vidim, kakšne so novosti, in če je bila nuja, je bilo treba to narediti tudi po noči, z kakšnim izgovorom, da moraš avto peljati v pralnico ali pa kaj podobnega. Torej, jaz imam spremembe zelo rad, ampak žal mi je pa to, ker se celi predeli spreminjajo in izgubljajo prejšnjo identiteto. In tako Rožna dolina počasi postaje betonska dolina. Ohraniti je potrebno vredne poglede. Kar odzame pogled, mora biti vredno. In to za vse ljudi. Uživam, ker sem ponovno študentka. Zdaj študiram samo zato, ker me veseli. Že 5. leto sem v programu arhitekture in moram reči, da nič več ne hodim po mestu oziroma po drugih krajih z očmi uprtimi v tla. In nam je tudi to druženje pri delu na projektih izredno dragoceno. Bi rekla, da se ne izobražujem, ampak raziskujem. In v bistvu se nam je odprl nek čist nov pogled na stvari, ki so nas celo življenje spremljale, pa jih pravzaprav nismo nikoli videli. Zadnji projekt, tak pomembnejši, je bil tudi preučevanje in spoznavanje Poljanske ceste. Odkrivali smo novosti in mogoče postavili tudi kakšne nove temelje za kakšnega drugega še, ki bi lahko to uporabil za nadaljevanje. Veliko bolj opazujem stavbe in jih tudi razumem. Spremembe, zakaj nekaj tako. Obiskovanje teh programov nas obenem tudi spodbuja, da prihajamo v center in da bolj sledimo, kaj se dogaja v mestu. Predvsem pa bolj razmišljajoče in počasi opazujem. In to tudi potem prenašam na sošolce, kolege, upokojence in svoje otroke. Lahko rečem, da mi je to veliko veselje. V starosti prijazno mesto je mesto, kjer se nekaj dogaja. To je mesto, katero te spreminja. To je mesto, ki starejšim ne nudi zgolj varnosti, ampak jim omogoča razvoj, sodelovanje, vključenost. In upošteva njihove želje in potrebe. Tako da niso stari sami sebi breme, ampak da imajo občutek, da so koristni. Kjer mi ne predstavljajo infrastruktura stalno nekih ovir. V mestih ne sme biti preveč oglaševanja, naprimer prevelikih plakatov, ki kar dušijo. Rada kje posedam in gledam tudi. Torej šele takrat, ko človek postane gibalno oviran, se pokažejo pomanjkljivosti v tem mestu. V mestu več ne moreš kupiti niti žarnice. Razmišljam, da mora biti Ljubljana prijazna za vse. In rada imam ambijente, kjer se družimo. Tako stari, mladi, študentje, otroci, mlade družine. To je težko vprašanje, ker se še staro ne počutim. To je to. Ja. Dost? Bravo, čestitke. Čestitke za ta prelep video, tako zelo sporočilen. Čestitke za projekt Mesto 65+ in za vsa 10-letna prizadevanja. Krasne stvari delate, vzpostavljate mostove med, v tem primeru, arhitekti in starejšimi. Arhitekti, strokovnjaki, veliki za neko področje, ampak ne poznajo potreb, želja, nuje ene od svojih ciljnih skupin, torej v tem primeru starejših. Ti pa so vzeli vse svoje izkušnje, vse svoje spomine, vso svojo pripravljenost na spremembe, inovativnost in nastale so čudovite stvari. Čestitke tudi tukaj v klepetalnici.
Tako da mislim, da ste lahko izjemno zadovoljni. Sama bi pa osebno še posebej pohvalila vaše udeležence, sokreatorje v tej skupini za pogum, ki so ga zbrali za to, da so se tako zelo pravzaprav javno izpostavili na plakatih, v filmu, pa v medijskih nastopih. To ni kar tako. In verjamem, da so črpali pogum in voljo za to iz skupine, ker tako, kot je bilo rečeno, odnosi so tisti, ki so dodali še eno posebno vrednost vašemu delovanju. Hvala lepa, gospa Meta Kutin in celotni vaši skupini. Čestitke res iz srca. Hvala. Tako.